draga Klara, vsi, ki ste organizirali z vami ta čudovit dan, 40. izdajo Stične mladih, visoki gostje, gospe in gospodje. Najprej bi se rad zahvalil, ker sem z vami že petič, odkar sem predsednik republike in vsakič je bilo zelo doživeto, celo lansko leto, ko smo mogli to prireditev tako kot druge opraviti v zelo, zelo omejenih razmerah. Vedno me je ta prireditev navdihovala in tudi danes nič drugače. Tukaj pred seboj vidim našo prihodnost in to me navdaja z enim velikim optimizmom in upanjem. Sicer ne vidim vaših nasmehov, ampak jih čutim. Vidim vaše sijoče oči in vidim, da skupaj gledamo v prihodnost, vam pripada ta prihodnost. Vi tudi za njo prevzemate na nek način odgovornost. In v tem smislu bi rad rekel, da ko je bila tukaj prvič organizirana Stična mladih, sem jaz končal gimnazijo. To je bilo leta 1981, gimnazija se je bližala koncu, na Poljskem so se že rojevale velike družbene spremembe, samo slutili, komaj da slutili smo lahko, kakšne bodo v 80-ih zajele celo Evropo in potem seveda preobrazile to Evropo do te mere, da danes imamo našo državo, samostojno Slovenijo, da imamo drugačno, demokratično, skupno, zedinjeno Evropsko unijo, da imamo naš skupen evropski dom, da imamo drugačen svet. Ampak ta, tako kot takrat, ni brez problemov. In v tem smislu, preden dam to zahvalo Klari, bi vam rad kot tudi vaš predsednik rekel naslednje. In vas prosim, če me za trenutek dobro poslušate. Vam, mladi ljudje, bo pripadlo naslednjih 40 let. Vi boste ustvarili to prihodnost. In nihče od nas ne more natančno vedeti, kakšna bo. Ampak od ene stvari je zelo pomembno, kako se bo vse skupaj odvijalo. Od tega, ali se boste poslušali in se boste slišali. Ali boste strpni, ali ne. Ali se boste spoštovali, ali ne. Jaz vas prosim, vas vabim, gledam mojo izkušnjo in tistih, ki smo tukaj malce starejši, a mladi po srcu. Prosim, poslušajte se, zlasti zato, ker imamo med seboj različna stališča. Prosim, upoštevajmo se, ker moramo v dialogu priti do nekih skupnih stališč. Prosim, bodimo strpni. Ljudje smo različni, a moramo živeti skupaj. To je temelj sožitja. Karkoli se bo že dogajalo v naslednjih letih in desetletjih, prosim, zapomnite si, v dialogu, kjer ima vsak pravico spoštljivo povedati svoje mnenje, kjer mora spoštljivo poslušati mnenje drugega in kjer se moramo potruditi ta mnenja usklajevati, lahko še tako pomembne spremembe obrnemo nam uprit in tako, da ohranimo mir in blaginjo. Mladi ljudje, vam pripada ta prihodnost, prosim vas, da si jo oblikujete po svojih željah, a vedno v duhu strpnosti in sožitja. Zdaj pa vabim Klaro, da se mi pridruži na odru in da ji vročim zahvalo. En aplavz za Klaro, ki se je skupaj z drugimi tako potrudila. Naročila je dobro vreme za 1000 oseb. Leto sem, kot rečeno, petič tukaj, teda prvič, tudi kot častni pokrovitelj, skupaj z nuncijem in za škofovsko konferenco. To mi je veliko čast. Spoštovane gospe in gospodje, Klari bom uročil zahvalo predsednika republike, ki ob 40. obletnici prejme Stična mladih, tradicionalno srečanje katoliške mladine Slovenije, za dolgoletno dragoceno poslanstvo, ki med mladimi širi in spodbuja vrednote prostovoljstva, sodelovanja, človečnosti in solidarnosti v dobro skupnosti. Čestitke vsem. Srečno! Ja, pa tole,
Ja, Stična mladih že od leta 1981 spremlja mlade in utrjuje njihovo pot v hoji za Kristusom. Izredno ponosni smo, da smo lahko del zgodovine, ki se je pred 40 leti začela prav tukaj v Stični. Hvala vsem, ki ste v teh 40 letih pomagali mladim rasti v veri in jih spremljali na duhovnem področju njihovega življenja. Naj bo Stična mladih iskra, ki bo v vas prižgala ogenj in vas vzpodbudila, da boste ta ogenj širili še naprej. Hvala. Najlepša hvala za te modre, optimistične besede predsednik republike Borut Pahor in pa seveda Klara. Hvala seveda vsem organizatorjem, ki že 40 let omogočate, da Stična obstaja, tako da morda še en aplavz za vse, ki so letos kakorkoli pripomogli k izvedbi 40. festivala. Dobar dan. First of all, I apologize because I not speak so well Slovenian, but I try to do my best. So, but my speech will be in Italian because, okay, it's easy for me, so as English is. And the young priest here will translate it. So, carissimi giovani, siete voi i protagonisti principali non soltanto di oggi, ma anche e soprattutto di domani. Dragi mladi, vi ste glavni junaki ne le današnjega, temveč tudi in predvsem jutrišnjega dne. Eccellentissimo Presidente della Repubblica, saluti rispettuosi. Ho rovesciato l'ordine protocolare. Lei capirà bene perché. Ambedue facciamo fiducia alla nuova generazione che desideriamo promuovere ognuno nel suo proprio campo. Eccellenza, spoštovani gospod predsednik Republike, spoštljiv pozdrav. Spremenil sem protokolarni vrstni red. Razumete zakaj? Oba zaupava novi generaciji, ki jo želiva spodbujati vsak na svojem področju. Saluto, monsignor Zwickel. Mio fratello nell'Episcopato, arcivescovo di Maribor, e presidente della Commissione Episcopale per i Giovani, i vescovi presenti, i sacerdoti e soprattutto il reverendo Matteo Smeli, tutti gli altri presenti. Pozdravljam nadškofa Cvikla, svojega brata v škofovski službi, mariborskega nadškofa in predsednika Škofovske komisije za mlade. Vse navzoče škofe in duhovnike, zlasti gospoda Matevža Mehleta ter vse druge navzoče. Navdih ustanoviteljev pred 40 leti je bil odličen in ga je treba poglobiti. To se bo zgodilo z Božjo in z vašo pomočjo. Zato sem bil navdušen nad izbranim geslom Utrdi moje korake. Zdi se mi odlično, dinamično in sodobno. Tirato dal Salmo 40, forse in onore del 40. anniversario. Zdi se, da je pričevanje za Boga danes težko, še posebej v vaših letih, pa tudi zame. Toda v bistvu ni tako. Vse, kar morate storiti, je, da se odločite, da izberete. Na spletu sem videl veliko mladih, ki so premagali svojo zadržanost in strahove ter povedali, da so v svojem življenju izbrali Boga, tudi za druge. Rafforzare i passi anche verso gli altri. Siamo in un mondo di comunicazione a oltranza, ma anche di solitudine a oltranza. Siamo soli con il nostro telefonino o con il nostro tablet. In fondo cerchiamo soltanto chi ci riassomiglia. Sono andato a prendere un caffè fuori dell'Annunziatura a Lubiana. Ho visto due giovani a un tavolino, forse una coppia o amici. Ognuno di loro era in internet, non parlavano. L'attuale modo di comunicare distrugge la comunicazione. Se noi cattolici possiamo aiutare a aprire le porte verso l'altro,
verso una comunicazione vera, allora i passi tra gli uomini e le donne sarà rafforzato. Okrepite svoje korake tudi do drugih. Živimo v svetu neskončnega sporazumevanja, pa tudi neskončne osamljenosti. Smo sami s svojimi mobilnimi telefoni s tabličnimi računalniki. Na koncu iščemo le tiste, ki so nam podobni. Šel sem na kavo zunaj v Ljubljani zraven nunciature. Za mizo sem videl dva mlada človeka, morda par ali pa prijatelja. Oba sta bila na spletu. Nista se pogovarjala. Sedanji način sporazumevanja uničuje sporazumevanje. Če bomo katoličani pomagali odpreti vrata drugemu, da bi se resnično sporazumevali, se bodo utrdili koraki med nami. Questi due punti sono in fondo l'attuazione del doppio comandamento verso Dio e verso gli altri. Ti dve točke sta v bistvu uresničevanje dvojne zapovedi do Boga in do bližnjega. Il nunzio non vi chiede la luna a nome del Santo Padre. Chiede soltanto una riflessione positiva sul rafforzare i passi. Riflessione che deve entrare nella praticità di ognuna delle nostre vite. Se sappiamo che Dio ci ama e che lo Spirito ci ispira, ci aiuta e ci manda il coraggio necessario per rafforzare i nostri passi verso Dio e verso gli altri. Vi posso dire che il Santo Padre incoraggia e appoggia tutto il positivo che farete. Papa Francesco vi manda la benedizione di Dio. Nunzi ne prosi za luno v imenu svetega očeta, prosi le za pozitiven razmislek o utrjevanju naših korakov, razmislek, ki mora vstopiti v praktično življenje vsakega od nas. Če vemo, da nas Bog ljubi in da nas Sveti Duh navdihuje, nam pomaga in nam pošilja potreben pogum, da utrdimo svoje korake k Bogu in k drugim. Lahko vam zagotovim, da Sveti Oče spodbuja in podpira vse pozitivno, kar boste storili. Papež Frančišek vam pošilja Božji blagoslov. Dragi mladi prijatelji, prisrčno, prisrčno pozdravljeni. Hvala, da ste prinesli sonce v stično. Zjutraj je tukaj še deževalo, vi ste prinesli sonce, prinesli ste mladost, prinesli ste upanje. Lepo vas pozdravljam v imenu Škofovske konference, v imenu predsednika Škofovske konference, ki je tukaj z nami, v imenu nuncija apostolskega, nuncija Republike Slovenije sem vesel, da predstavlja tukaj svetega očeta, kako lepo bi bilo, če bi lahko tukaj svetega očeta sprejeli. A ni le prostor, kjer bi ga lahko sprejeli? Stično mladih lahko povzamemo tri besede. Srečanje, srečanje med nami, srečanje z Bogom, doživljanje, doživljanje podobe cerkve, ki je mladostna, ki je polna mladostnega zagona in gleda v jutri. In tretja beseda, poslanstvo. To, kar bomo danes tukaj doživeli, ponesmo domov, v naše skupnosti, v naše občestva, da bo več življenja, da bo več dinamike. Zato res najprej hvala vsem, ki ste trdo delali, da ste pripravili tole letošnjo stično, ki je malo drugačna zaradi pač ukrepov, ki so. In želim, da bi vsak od vas se domov vrnil z globokimi notranjimi doživeti, da bi skovali nova prijateljstva, predvsem pa, da bi šli res domov potrjeni, da je Bog utrdil naše korake, da kljub temu, da je čas težko, da so preizkušnje, da so križi z Božjo pomočjo, lahko tudi iz blata ven nas Gospod dvigne in postavi na noge, da lahko oznanjamo z veseljem njegov evangelij. Naj bo res ta srečna, lepa in doživeta. Hvala. En aplavz, tole so bile modre besede monsignorja Alojzija Cvikla. Takole, v preteklem letu smo imeli kar precej enih križev, danes pa je čas, da sprejmemo še enega. Sprejeli bomo namreč križ Svetovnega dneva mladih, ki bo leta 2023 potekal v Lizboni. Prinesli ga bodo mladi iz Maribora, namreč križ bo leto in pol romal po Sloveniji, začel pa je svojo pot prav v mariborski nadškofiji. Prvič sploh pa bomo slišali v slovenščini himno Svetovnega dneva mladih.
Odigral pa jo bo kdo drug kot Stična band. En aplavz, lepo prosim. Bojam ti novo pesem, bojam ti novo pesem, bojam ti novo pesem, moj Gospod. Gospod, tebi vodi me pot, tebi kličemo še in bo. Kraljestvo tvoje naj se približa zdaj, zgodi naj se tvoja volja. Dobar dan, lep pozdrav vsem v najprej visokim gostom, seveda pa tudi vam mladi, ki ste prišli k nam v Stično, kot mi radi rečemo, najlepši kraj na svetu. In če ne bi bilo samostana Stična, bi najbrž tega srečanja tukaj v Stični ne bi bilo, tako da se zahvaljujem samostanu in patrom, ki nas gostijo. Mi pa smo z veseljem in ponosom soorganizatorji oziroma pomagali, kolikor smo pač mogli. Jaz sem imel sicer pripravljen nekoliko daljši govor, pa mi boste zamerili, ne boste zamerili, če ga skrajšam. Rad pa bi povedal, da sem sam in moji sodelavci neizmerno ponosen, da ste tukaj. Neizmerno sem ponosen na vseh tistih 40 generacij, ki so vsa ta leta hodili v Stično, in neizmerno sem ponosen na tiste, ki so pomagali to organizirati. Mi radi rečemo, da je pri nas prijetno in domače. Tak je tudi naš občinski slogan. Prijetno in domače za tiste, ki tukaj živimo, kot za tiste, ki k nam pridejo. Zato bi se želel vsem generacijam, dosedanjim, še posebej pa zdajšnji generaciji, ki se to organizirala, zahvaliti z spominskim kovancem prijetno domače ob 40-letnici Stične mladih. Prosim gospodično Klaro, če pride priznanje prevzet. Jaz pa obljubim, da boste v Stični dobrodošli še naslednjih 40 ali več let. Naj uživajte v dnevu, ki nam ga je naklonil Bog in se imejte v Ivančni Gorici lepo.
Dragi mladi in mladostni, tudi letos je stična, tako kot vsako leto, na 3. septembrsko soboto in kakor skozi vse leto, znova na široko odprla svoja vrata. Pa ne samo vrata, ampak razprostrla je tudi svoje roke in razširila svoje srce. Srce, ki bije tudi za vas mlade, za cerkev na Slovenskem in skupaj s svetim očetom Frančiškom za vso cerkev. Srce, ki vsak dan moli tudi za vas. Srce, ki bije z vami, ki z vami čuti, ki se z vami veseli in ob vaših stiskah z vami tudi trpi. Tako kot imate vi stično mladih v svojih srcih, tako imamo tudi mi stiški menihi, ki oživljamo to starodavno opatijo v svojih srcih vas mlade, ko za vas molimo. Že skoraj 900 let bije tu molitveno srce za naš narod in za cerkev in že 40 let bije tudi v ritmih mladih in za mlade. Dragi mladi in mladostni, pastirji, apostolski nunci, škofje, duhovniki, redovnice in redovniki, vsi prisrčno dobrodošli. Stična se z vami veseli, z vami diha, z vami živi in skupaj z vami potuje po poti, na katero nas kliče Gospod. Skupaj z vami moli in prosi Gospoda, utrdi moje korake. Na začetku te svete daritve pa najprej poglejmo v naša srca in prosimo Božjega odpuščanja za vse naše grehe, naše slabosti, ko smo se oddaljevali od Boga, ko smo nanj pozabljali, ko smo prizadeli drug drugega, skratka, ko nismo živeli v ljubezni in za Boga. Za vse to prosimo najprej Božjega odpuščanja. Samogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog. Odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Thank you.
Emli mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod edinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin očetov, ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo. Ti sediš na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, slavi Boga očeta. Amen. Molimo. Usmiljeni Bog, človeštvo si je odrešil z velikonočno skrivnostjo svojega Sina. Z evharistično daritvijo sedaj ve vere oznanjamo njegovo smrt in vstajenje. Pomagaj nam, da bomo vedno bolj rasli v tvojem odrešenju. Po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvo Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Prisluhnili bomo trem odlomkom Božje besede. V prvem iz knjige preroka Izaija bomo slišali, da pripadamo Bogu, ki nas je ustvaril in nas ljubi ter nas nikoli ne zapusti. Drugi iz Pavlovega pisma Efežanom nam bo predstavil pripomočke, ki nam jih Bog daje za boj proti zlu in za življenje z Bogom. V tretjem iz Evangelija po Luku pa bomo videli, da nam v Jezusu Bog nenehno prihaja naproti, miri naše viharje in utrjuje naše korake. Odprimo svoja srca in pozorno prisluhnimo. Berilo iz knjige preroka Izaija. Zdaj pa tako govori Gospod, tvoj stvarnik, o Jakob, tvoj upodobljavec, o Izrael. Nikar se ne boj, saj sem te odkupil, poklical sem te po imenu, moj si. Ko pojdeš čez vodo, bom s teboj, ko čez reke te ne poplavijo. Ko pojdeš skozi ogenj, ne zgoriš in plamen te ne bo žgal. Saj sem jaz, Gospod, tvoj Bog, sveti Izraelov, tvoj rešitelj. Kot odkupnino zate dam Egipt, Etiopijo in Sebo v zamenjavo zate, ker si drago v mojih očih, spoštovan in te ljubim. Dam ljudi v zameno zate in ljudstvo v zameno za tvoje življenje. Ne boj se, saj sem jaz s teboj. Božja beseda. Ищи меня, Бог, спознай мое сердце.
Berilo iz pisma apostola Pavla Efežanom. Sicer pa zajemajte moč v Gospodu in sili njegove moči. Nadenite si celotno Božjo bojno opremo, da se boste mogli upirati hudičevim zvijačam. Kajti naš boj se ne bije proti krvi in mesu, ampak proti vladarstvom, proti oblastem, proti svetovnim gospodovalcem te mračnosti, proti zlohotnim duhovnim silam v nebeških področjih. Zato sezite po vsej Božji bojni opremi, tako da se boste mogli ob hudem dnevu upreti, vse premagati in obstati. Stojte torej prepasani okoli ledi z resnico, oblečeni v oklep pravičnosti in z nogami obutimi v pripravljenost za oznanjevanje evangelija miru. Predvsem pa vzemite ščit vere. Z njim boste mogli pogasiti vse ognjene puščice hudega. Vzemite tudi čelado odrešenja in meč duha, kar je Božja beseda. Ob vsaki priložnosti molite v duhu, z vsakršnimi molitvami in prošnjami, v ta namen bedite z vso vztrajnostjo in molite za vse svete. Božja beseda. Господь с вами. И с твоим духом. Из Святого Евангелия по Матею. Слава тебе, Господь. Множица насытила, я Иисус такой наручил ученцам, да сошли ученые, сопеляли пред ним на другой стран. Сам набимет им отпустил множица, и кое множице отпустил, я шел на гору, дабы на саме молил. Ко се извечерило, я был там сам. Чо он пастаем этим удали уже предце стадия от брега, валови сага приметавали, кай ти пихав е наспротни ветер. Об четверти ночни стражи, я Иисус ходил по езеру, им пришел к ним. Косага ученцы видели ходить по езеру, со се вздемирили и рекли приказанием.
od strahu so zaupili. Jezus pa jim je takoj rekel, bodite pogumni, jaz sem, ne bojte se. Peter mu je odgovoril in rekel, Gospod, če si ti, mi ukaži, da pridem po vodi k tebi. On mu je dejal, pridi. In Peter je stopil iz čolna, hodil po vodi in šel k Jezusu. Ko pa je videl, da je veter močan, se je zbal. Začel se je potapljati in je zavpil, Gospod, reši me. Jezus je tako iztegnil roko, ga prijel in mu dejal, malo verneš, zakaj si podvomil? In ko sta stopila v čovan, je veter ponehal. Oni pa, ki so bili v čovnu, so se mu poklonili do tal in rekli, resnično, ti si Božji sin. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi zbrani, zelo me veseli, da ste v sebi zbrali pogum in se v dokaj zapletenih okoliščinah udeležili tega srečanja. Vi spadate med tiste, ki so odgovorili na izziv papeža Frančiška. Obuli so gojzerje ter ostali iz udobnega domačega kavča in se podali na pot. Samo tako, da na izziv odgovorimo s pogumnim korakom, lahko kaj premaknemo in kaj spremenimo. Hvala vam za to pričevanje in za ta pogum. Letošnje geslo je vzeto iz psalma 40, utrdi moje korake. To geslo je logično nadaljevanje zadnjih treh srečanj. Leta 18, ne boj se. Leta 19, tukaj sem, zgodi se. Lansko leto, vstani. V psalm letošnjega srečanja pripoveduje o pobudi Božje ljubezni. Mi na to ljubezen odgovarjamo s konkretnim življenjem. Letos bomo odgovorili tako, da bomo utrdili, mladi bi rekli, nabildali svoje nožne mišice in si utrdili korak. Potem, ko se nam noge utrdijo, se lahko podamo na pot. Sedaj pa se pojavi vprašanje, kam? Ali je dovolj samo hoditi, ali je potrebno tudi poznati cilj naših korakov? Dva avstralska mornarja po dolgi noči v enem od londonskih pubov zjutraj stopita na ulico. Zunaj pa, kot se spodobi za London, gosta megla. Ko se poskušata orientirati, katero smer izbrati, da bosta prišla do pristanišča, v daljavi zagledata silhueto moškega, ki se v megli naglo približuje in postaja vedno bolj viden. Vidno zmedena ogovorita tega moškega, na katerem sta spregledala vso vojaško dekoracijo, ki je slikovno govorila o velikih dosežkih in rangu tega oficirja. Eden od mornarjev ga praša, poslušaj, stari, ti mogoče veš, kje sma midva zdaj. Vojaški oficir vidno prizadet odgovori, ali vidva vesta, kdo sem jaz? Mornarja sta se spogledala in rekla drug drugemu, zdaj sma pa res ugodli. Midva ne veva, kje sma, on pa ne ve, kdo je. Morda smo se ob tej šali nasmejali, vendar se lahko tudi zamislimo.
še tako dobro utrjene noge nam čisto nič ne koristijo, če ne vemo, kam bi radi prišli. Kdo mi lahko pove, kdo sem? Kdo mi bo povedal, kam grem? Kje bom dobil odgovore? Kdo mi bo dal zadosten in verodostojen odgovor? Sveti Avguštin, ki je bil velik iskalec Boga, v delu Samogovori je zapisal pogovor z Bogom, ki se dogaja v globine njegove duše. Tam ga Bog sprašuje, Avguštin, ti si filozof, ti si mislec, intelektualec, kaj želiš vedeti? Gotovo imaš veliko vprašanj. Avguštin je pošteno odgovoril, nič drugega ne bi rad vedel, kakor le to, kdo si ti in kdo sem jaz. Ali nismo zato tukaj, dragi mladi prijatelji, ali ni to namen današnjega srečanja v Stični? Iskanje odgovorov na pomembna vprašanja življenja, kdo si ti, Gospod, kdo sem jaz, kam me pelje moja pot? Na vsa ta vprašanja in še druga vprašanja skupaj iščemo odgovore v izmenjavi mnenj, prijateljskem druženju. Tu se dogaja potem obogatitev in duhovna rast. Tako postane utrjevanje korakov tudi utrjevanje prijateljstva, ker Stična se dogaja že na poti. Koliko lepega se zgodi na poti v Stično in koliko lepega se zgodi potem na poti domov. Kot skupnost se utrjujemo in kot skupnost poznavamo pravi obraz Boga. Krščanstvo je vera poguma, ki se dogaja vedno na poti. In Izaija v današnjem berilu podaja razlog za ta pogumen korak. Bog je z nami, kako lepo zaključi, ne boj se, saj sem s teboj. Če ne bi vedeli ničesar drugega, kakor to, da je Gospod z nami, ali ni to dovolj? Dragi mladi, tukaj v Stični vi pričujete za pogum. Nihče vas ni prisilil, da prijete sem. Niste se ustrašili, niste se potegnili nazaj in ostali doma, ampak ste izbrali pot utrjevanja korakov v hoji za Gospodom. Zato smo danes tukaj, ker verujemo, da nas je danes Gospod zbral in nas vabi na skupno pot za njim. Verujemo, da je Bog ljubezen. Verujemo, da je konkreten, ker je tudi ljubezen konkretna, ki se želi podariti v srce in ga osvojiti. To je darujoča ljubezen, ki tudi mene vabi k darovanju. Potrebno je v življenju imeti pogum, da sprejmemo to ljubezen. Potem se lahko začne pisati novo obdobje v mojem življenju. V življenju vsakega človeka, še posebej mladega, lahko hitro začne divjati nevihta. Ko imamo občutek, da je vse brez veze, da nima smisla, da je vse življenje na sama igra na ključi in usode. Hitro lahko postanemo apatični ali, kakor bi danes rekli, tudi depresivni. K temu je veliko pripomogla moderna eksistencialistična filozofija zadnjega stoletja, v kateri je človek postavljen na ladjo, ki se potaplja. Nemški filozof Heidegger, ki je umrl leta 1976, je smisel življenja predstavil kot: vem, da smo vsi na isti ladji in vem, da se ta ladja potaplja. Vendar bom jaz stal na palubi in salutiral, ker izgleda lepše. Francoski filozof Sartre, ki je umrl 1980, mu na drugi strani ugovarja: ne, ne, tudi jaz vem, da se ladja potaplja, vendar predlagam, da gremo v spodne prostore ladje in odigramo še zadnjo partijo pokra. Miselnost, katere je življenje predstavljeno kot ladja, ki se potaplja, je domače današnjemu zahodnemu človeku in je v čistem nasprotju z današnjim evangelijem. Učenci so imeli na krovu Jezusa in zato je čoln ostal na površju. Jezus pomiri vihar dvoma in strahu z besedami: bodite pogumni, ne bojte se, jaz sem. Te besede, jaz sem, nam zvenijo zelo znane. Kako ne? Saj jih je Bog
saj se je Bog z njimi predstavil že Mojzesu na začetku svetega pisma. Ko nam življenje lepo teče, ko je vse brez težav in skrbi, niti ne opazimo, kako je naša vera krhka in slabotna. Ko pa pridejo težave, ko se znajdemo sami, ko ne moremo računati nase, takrat se pokaže, ali je pod pepelom še kaj žerjavice naše vere. Sliši se čudno, da ravno v takih trenutkih lahko doživimo Božji obisk, ko so to doživeli učenci na morju. Jezus je učence povabil v čoln, da se z njim prepeljejo na drugo stran. Ni se jim dalo, bili so utrujeni, bližal se je večer, obetala se je nevihta in vetrovna noč, a so Jezusa ubogali. To, kar nas preseneti, je, da Jezus apostolov ne pestuje in ne boža. Želi, da so pripravljeni se soočiti tudi s trdoto življenja in s preizkušnjami, kajti tu se pokaže, da je z njimi, da jih ima rad in da niso prepuščeni samemu sebi. Tudi apostol Pavel je na svoji koži doživel, ne samo, da ga je Gospod poklical in ga potem prepustil samemu sebi, ampak da je tudi v težavah z njim, da ni manjkalo trenutko, ko je začutil Gospodovo pomoč in njegovo bližino. Zato je bil vedno v molitvi povezan z njim in je neustrašno pričeval za evangelij. Vsakoletna stična mladih je nekaj posebnega, je nekaj novega. Letošnja ni posebna samo zaradi ukrepov, ki so povezani s COVID-19, ampak je jubilejna, 40. Nisem bil na prvi, a sem bil na tretji. Se pravi, čisto na začetku. Takrat se mi je dotaknilo vzdušje mladih. Ne samo, da nas je bilo veliko, ampak je bilo vzračje polno veselja. Zakaj? Ker smo lahko bili skupaj. Ker smo tukaj lahko spoznavali nove prijatelje. To je bila stična od samega začetka. Kraj srečevanja. Navezovanja novih prijateljstev. Pa tudi kraj srečevanja z Bogom po zakramentu sprave, po molitvi in seveda predvsem pri sveti Evharistiji, pri sveti Maši. Če ima človek včasih vtis, da je naša cerkev na Slovenskem že malo utrujena, da je po naših občestvih največ starejših, človek tukaj vestični dobi čisto drugačno sliko. Tu se cerkev na Slovenskem predstavi kot mlada, polna idej in izzivov za jutri. Hvala vam, mladi, za to podobo cerkve, ki vliva upanje in zaupanje v jutri. Dogajanje v stični se ne konča tukaj. To, kar smo tukaj doživeli, to, kar se nas je v globini srca dotaknilo, je sedaj potrebno ponesti domov. Ponesti v naša občestva, v naše okolja. Samo tako bo stična postala ne samo enodnevni dogodek, ampak gibanje, pot, ki se nadaljuje in rodi potem skozi leto bogate sadove. Ob tem jubilejo se želim zahvaliti vsem, ki so pripravljali in oblikovali stično mladih skozi 40 let, pa tudi samostanu stična, ki nas vsako leto sprejme z odprtimi rokami. Osebno sem vesel, da sem del te zgodbe. Hvaležen sem Bogu za vse, kar sem tukaj prejel, najprej kot študent, redovnik, duhovnik in danes kot škof. Vabim vas, dragi mladi, bodimo del te zgodbe, ne kot številke, s katerimi se potem ponašajo organizatori, ampak kot tisti, ki se jih je stična tako globoko dotaknila, da iz hvaležnosti in veselja za ta dar sami postanejo tisti, ki preko leta nadaljujejo, da stična mladih živi in rodi sadove. Na mnoga leta, draga stična, ne samo do zlatega jubileja čez 10 let, ampak naj to ostane dogodek cerkve na Slovenskem, ki se vedno znova pomlaja, ki svoje upe gradi na mladih, ki se ne ustraši jutrišnjega dne. To moje razmišljanje želim zaključiti z uvodnimi besedami v posinodalno apostolsko spodbudo papeža Frančiška Kristo živi, Kristus vivit.
Kristus naše upanje, ki je živi Bog. On je najčudovitejša mladost tega sveta. Vse, česar se dotakne, postane mlado, se prenovi, se napolni življenje. Zato, Gospod, te zbrani tukaj vestični prosimo, utrdi naše korake, da ne bomo životarili, da ne bomo propadali, ampak hodili za teboj in v sebi doživljali, kako se v meni rojeva novo, polno življenje, ki ga nobena ponudba tega sveta ne more dati. Zato, draga sestra, dragi brat, vstani. Gospod te kliče, Gospod te čaka, da lahko začneš pisati nov list svojega življenja, in to z novo močjo in z novim upanjem. Amen.